Ahmed, Mostafa, Hanin, Bejna, Vala in Sabrin. To je šest mladih, starih od 6 do 12 let, ki so konec novembra prišli iz Gaze v Slovenijo s posebnim namenom, da dobijo pomoč pri okrevanju po hudih poškodbah. Nekateri bodo dobili tudi nove opornice, proteze in invalidske vozičke. 11-letni Ahmed je v Sloveniji tokrat že tretjič. Ahmed rad pleza po drevesih in se vozi s kolesom. Ahmed je nogo izgubil v prometni nesreči, ko je imel 2 leti. Zdaj je star 11 in že tretje leto prihaja v Slovenijo, kjer mu pomagajo pri okrevanju. Prvo protezo pa je dobil, preden je šel v prvi razred. Ker raste, jo bodo zdaj prilagodili njegovi višini in v soboto bo odpotoval z njo domov v Gazo. Slovenija ima imašija, jani. كل ما باجي هنا بحس اني في امان كل مقطوع كهرباء مقطوعه ميه مقطوعه ايش كمان مقطوع مدارس فش غزه leži na bližnjem vzhodu in tam že več desetletij poteka vojna za ozemlje med arabci in izraelci. Zakaj? Na tem območju je v davnih časih živelo več različnih narodov. Leta 1947 pa je Organizacija združenih narodov odločila, da lahko ljudje tam ustanovijo svojo državo Izrael. Domove je izgubilo veliko Arabcev, ki so se temu uprli. Od takrat je bilo več vojen, Izrael pa je zasedel še več območij, kjer živijo Arabci. Ta območja so Gaza, vzhodni del Jeruzalema in zahodni breg, kjer želijo Arabci ustanoviti svojo državo. Ahmed doma pogreša mir, njegova želja pa je tudi... Da vtah mazare, bato žež. Mena bahab il hajvanat, bahab išti il hajvanat, al metavdina al fugor, al hajvanat, al hajvanat.